Dakle, lep pozdrav vsem skupaj. Moje ime je Katarina iz Slaščičarne Zvezda iz Celja. Danes bomo skupaj pripravili potičko, velikonočno, praznično, kar je super, zato ker vedno priprava same potice tudi pri nas v delavnici pričara tako prav posebno vzdušje in sem vesela, da lahko en delček tega delim danes z vami. Danes bomo skupaj pripravili orehovo potico, ki jo bomo zavili mogoče malo drugače, malo bolj na modern način. Sam postopek priprave je pa dokaj klasično, z določenimi ščepci, primesi, ki jih bomo dodali. Takle. Najprej bomo rabili pol kile moke. Presejemo. Še malo. Zdaj, pri tem receptu je preračunan, da iz njega dobite dve taki nogici. Če bi pa radi slučajno spekli večjo potico, to okroglo, ko je tudi taka tradicionalna slovenska, se pa podvojijo količine. Zdaj pri kvasu sta dve opcije. Ena opcija je, da naredimo klasično z kvasnim nastavkom, druga opcija, taka malo bolj potuha, je pa, da uporabimo tale v prahu kvas. Z obema rata super, tako da preverjeno, ni problema. Kar vam je ljubše? Damo 2 dl mleka. To že dela. Zdaj smo dali moko, lahko si pripravimo še ostale sestavine, se pravi, dodamo sladkor. Takle, malo si ga prišparamo za kvasni nastavek. Potem dodamo maslo. Pa ščepec soli. Takle, malo soli. Zdaj se pa začne pri tej, imamo opcije različne, da začinimo, pač dodamo še malo svoje note zraven. Eni dodajo limonino lupinico, vanilji sladkor, rum. Meni je zelo všeč ta okus ruma v potici, se mi zdi, da tako bogato noto. Pa mislim, da nikoli ni preveč, če se doda kaj takega zraven. Tako da bomo dodali še malo ruma. Evo. Takle. Lekeca. Evo. Zdaj tak čist klasičen kvasni nastavek je iz mleka. V mleko razdrobimo tako polovico kocke kvasa. Paziti je potrebno, da ni prevroče mleko, ker potem to ubije kvasovke. Takle. Evo. Lahko malo pomešamo. Žlička. Vedno malo sladkorja zraven. Za hrano kvasovkam. Pa en malo moke. Takle, da se zgosti. Zdaj pri pripravi kakšnih krofov iz kvašenega testa je treba počakati, da to kipne, da se to dvigne, da rata taka puhasta osnova. Zdaj pri potički pa dejansko, ko se to raztopi, lahko pripravimo testo. So smo tudi že dali. Zdaj bom jaz uporabila kar tole limonino lupinico, ko je že pripravljena, ker če so biološke limone oziroma bio lupinico je boljš naravna, v tem primeru pa bo tudi tale vredo. Takole, evo. Takle, jajčke sem še pozabila,
pa dve jajčke. To še gre noter. Takole, za aromo. Se pravi, tule smo pripravili pol kile moke, jajčke, maslo, začinili smo po svoje, malo ruma, malo limonine lupinice, tudi kvasni nastavek že bo počas začel delovati in potem zamesimo to testo. Zdaj, ko pripravljamo potičko, je priporočeno, primerno, da so vse surovine nekoliko tople, ker to pomaga potem kvasovkam, da razvijajo tako puhasto in dobro testo. Zdaj pa malo spremljamo, če je testo premokro, potem dodamo še malo moke. Če se zdi preveč suho, potem lahko dodamo še malo tekočine, malo mleka. Tisti občutek, da je dobro. Na koncu pa vedno testo še malo pobožamo na roke. Naredimo obliko. Krijemo, da gre spati na toplo. Mi pa gremo naprej. Smetano zavremo za nadev, zato da malo orehi to grenkobo zgubijo. Zdaj, za ta način potice, ko jo bomo mi zvili, je bolj primeren, malo bolj kompaktni nadev, ki je sestavljen iz orehov, sladkorja, vanili sladkorja, malo žlička kave, malo drobtin, da dobimo bolj kompaktni nadev, ščepec soli, pa jaz imam zelo rado okus po rumu v potici, tako da ga bomo danes dodali malo več, pride pa tak sočen okus. Tako sladkor, malo več, malo manj, malo več. Takle, evo. Prelijemo. Takle malo pomešamo. Žlička kave. Takle. Malo ščepec soli. Damo en vanili sladkor. Ampak še vedno je treba pol na koncu probati, ker mora biti res dober nadev, že sam po sebi. Takole. Evo. Jaz mislim, da imajo vsake roke svoj recept in daš noter, kar se ti zdi primerno. Takle še bomo malo to zgostili. Res taka gosta masa, še malo sladkorja. Evo, pa ruma. Zdaj pri tej različici zvije se normalno, enako. Pol je pa en postopek. Kaj boljš, več filana ali manj filana? To sta dva pola. Mi smo za bolj. Zdaj pa pridemo do te faze, ko lahko pustimo potičko v tej obliki, ki je obliki polžka, spirale, lahko jo pa takle prerežemo in spletemo kot pletenico.
Pa se bomo mi danes odločili, pa bomo naredili na mal modernejši način, pa bomo jo prerezali. In ni straha, da bi nam ušlo noter zrak. Evo, potička se takle odpre. Takle. Malo se obrne na ven. Evo, najte se takle preplete. Takle še obrnemo takle malo. Da je bolj podarek na orehu. Noter. Evo. Takle pa pride. Zdaj pa rabi malo časa, da se naspi, da malo shaja, potem jo lahko pa spečemo. Tole, jaz se zahvaljujem ekipi Celja Kuha za tole priložnost, da smo lahko z vami delili tale recept velikonočne oziroma praznične potičke. S tem malim trikom na koncu sem prepričana, da bo potička uspela tako, kot mora.